Otroci. So narisali. Dajmo si pogledati, kaj imamo danes. Prvo risbo je narisal Jaka. Ok, to vetno predstavlja košarkaško zmago Poljakov nad našo reprezentanco. Poglejmo naslov. Poljaki so nas zmazali. Pošteno. Naslednjo risbo je narisal... Tle pa ni podpisa. A ja, tle vzadje. Živjo, jaz sem Vid in bi rad ostal anonimen. Poglejmo naslov. Zemlja je ravna. Vid je... Mislim, ta oseba je napisala tudi, da mu je mama rekla, da je zemlja ravna, se ne bi oče šel počikaj in ni prišel nazaj, ker je padel čez rob. Daj, oči, ko ne rečem, mame so iznajdljiva bitja. Hvala, vi. Kaj skriva naslednja risba? Tudi tle ne vemo, kdo je narisal. Definitivno ni narisal Vid. Poglejmo naslov. Z družino se igramo avtočke, ok? Kot kaže, energetska kriza že združuje družine, ja? Če ni bencina, se poriva, pač ja. Pes in najmlajši sin pa, kot kaže, ne sodelujeta. Mlajši sin se verjetno zaveda, da ne bo nič dedoval. To je princ Harry narisal. Naslednjo risbo nam je poslal Karl. Naslov je Karl, kralj Karl, čista prvi. Pa čakajte malo, to je naš Karl Rjavc. Rjavc je to poslal, ne me je. Mogoče to narisal še v osnovni šoli, ko so ga vprašali, kaj bi rad bil, ko bo velik. Čista prvi kralj Desusa, noro. Hotel se je boriti za pokojnino babi pa dedija, ni pa načrtoval, da mu bo to uspelo šele, ko babi pa dedija ne bo več. In še zadnja risba, ki jo je narisal Jan z naslovom Moj oči, kuča posel. Kot kaže, ima oči službo čez cesto, kaj? A tudi Jan je še nekaj napisal. Pri nas doma je kuča, pri ta mladi sosedi pa posel. Ok, wow. Jan, če nas gledate, pejte v sobo, mami pa oči se morata nekaj zmeti. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.